Povezuje pa eni strani to, da smo predavatelji vsi raziskovalci in sodelavci študijskega centra za narodno spravo, po drugi pa predvsem tematika. V bistvu se vsi predavatelji ukvarjajo s komunističnim slogstvom, bodi si med drugo svetovno vojno po njej. In to je zelo pomembna tema za pogled v delovanje nekdanjega sistema. Jaz samo prosim predavatelje za začetek, da se držijo določenega časa za predstavitve, ker smo žal omejeni z urnikom. In ker za govorniški odr vabim Boštjana Kolariča, ki nam bo pojasnil, kako je revolucionarna oblast že med drugo svetovno vojno začela spreminjati pravo. Hvala za besedo. Lepo pozdravljeni. V današnjem povzetku prispevka bom najprej govoril o pojmu revolucije oziroma revolucionarnega prava. Na to vprašanje legalnosti in legitimnosti revolucionarnega prava ter vprašanje legalnosti in legitimnosti revolucionarnega prava NOB. Revolucija v kontekstu današnje razprave pomeni prevzem oblasti. Pri spremembi oblasti ali njenem poizkusu in podreditvi družbe novemu redu je najprej na vrsti sprememba prava, posebno kazenskega prava. Novi sistem se namreč v svoji osnovi želi oddaliti ali popolnoma odmakniti od prejšnjega. Revolucija namreč pomeni popolno spremembo ali preobrat, ali kot pravi definicija slovarja slovenskega knjižnega jezika. Če je bil namen NOB oborožen boj zoper okupatorja in revolucija, ali pa je bila revolucija le stranski produkt oboroženega boja zoper okupatorja, kot trdijo nekateri, je revolucionarna oblast z namenom zaščititi revolucijo že med vojno sprejela številne pravne akte, predvsem z področja kazenskega prava. Tako je nesmiselno zanikati dejstvo, da je med NOB 41-45 potekala tudi socialna revolucija v pomenu, kot revolucijo definirajo v sociologiji in v pravu. Gre za revolucijo kot akt spreminjanja obstoječega družbenega reda. Revolucija je torej v konfliktu z veljavnim pravnim redom, saj ta pravni red ruši, kot pravi starosta slovenskih pravnikov Leonid Pitanic. Pri tem se postavlja seveda vprašanje legalnosti in legitimnosti revolucionarnih organov, revolucionarnega prava in revolucije same. Vsaka revolucija je tako z vidika veljavnega prava, ker ga ruši, nelegalna, ker krši oziroma ruši veljavni pravni red. Tako so nelegalni tudi revolucionarni organi in revolucionarno pravo, ki ga sprejmejo. Revolucionarne težnje in z njo povezana kriminalna prevratniška dejanja so se pojavila že pred drugo svetovno vojno na slovenskem ozemlju oziroma na ozemlju bivše Jugoslavije. Ker je hotela komunistična partija Jugoslavije, cilj je doseči s terorizmom, in zaradi njihovih pozivov k oboroženemu prevratu v državi ter rušenja demokratično izvoljene vlade, je Jugoslovanski parlament 29. decembra 1920 sprejel razglas oziroma obznano, ki je bila že omenjena. Za obznano je bilo prepovedano delovanje KPJ, ki je bila tretja največja stranka v državi, njihovim poslancem pa so bili mandati odvzeti. Obznana je bila objavljena z obrazložitvijo, da komunisti pripravljajo državni prevrat, zaradi česar so prepovedali njihovo javno delovanje. Po sprejetju vidodanske ustave 28. junija 1921 pa je bil strani komunistov neuspešno izvršen atentat na jugoslovanskega prestolonaslednika regenta Aleksandra Karadžorđevića ter uspešen atentat na notranjega ministra in glavnega pisca obznane Milorada Draškovića 21. junija 1921. Zato je 1. augusta 1921 vlada SHS sprejela zakon o zaščiti javne varnosti in reda v državi, ki v svojem prvem členu navaja, kot lahko preberete. Torej, če je revolucija nelegalna, pa se postavi vprašanje, ali je legitimna. Revolucija je lahko legitimna oziroma stvarno upravičena, če zasleduje načelo pravičnosti in je v skladu s splošnimi, takrat veljavnimi civilizacijskimi normami. Tako je pravno, pravilno pravo tisto,
ki je v skladu z višjimi pravnimi normami in če je tako pravo legitimno in stvarno upravičeno. Sedanja merila za ugotavljanje skladnosti z ustavo in s tem za legitimnost pravnih predpisov so izjemno stroga. Zato ustavno sodišče praviloma uporablja merila, ki so veljavna ob nastanku spornega pravnega predpisa. To so pravila, ki jih je človeštvo strnilo v kodeks etičnih vrednot in pravil družbenega sožitja in ki jih je ustavno sodišče, zgledajoč se po merilih mednarodnega prava v Nürnbergu, označuje kot splošna, od civiliziranih narodov priznana pravna načela. Gre za katalog tistih temeljnih človekovih pravic, ki so jih od take civilizirani narodi priznavali že po prvi svetovni vojni, v slovenski pravni doktrini pa je v svojem splošno priznanem delu država predstavljal kot pitanico. Ustavno sodišče se do prejšnjega nedemokratičnega totalitarnega režima opredelilo v številnih ustavnih odločbah. Ob prvem kaznovalno-pravnem predpisu o zakonsko močjo, to je uredbi o vojaških sodiščih iz leta 1944, je v izreku ustavno sodišče določilo, citiram. V nasprotju z ustavo so vsi tisti elementi določbe uredbe, ki so bili že v času nastanka in uporabe uredbe v nasprotju s splošnimi od civiliziranih narodov priznanimi pravnimi načeli in so tudi v nasprotju z ustavo Republike Slovenije zlasti in potem v treh odstavkih navaja podrobneje. Podrobneje bo tudi v prispevku. Prav tako je ustavno sodišče prepovedalo uporabo zakona o zatiranju nedovoljene trgovine, nedovoljene špekulacije in gospodarske sabotaže iz leta 1945 in v tej zvezi dejalo, da se je zakon uporabljal še dolgo po njegovi izdaji kot sredstvo razrednega boja za odstranjevanje razrednih sovražnikov. Prav tako je razveljavilo 28. člen zakona o konfiskaciji premoženja in izvrševanju konfiskacije iz leta 1945, pravi, da ta določba ni bila v skladu s splošnimi pravnimi načeli in tako dalje. Njena uporaba v današnjih sodnih postopkih bi bila v neskladju z ustavo. O presoji določb in postopkov po zakonu o kaznivih dejanjih zoper narod in državo iz leta 1945 ustavno sodišče v 20. točki ugotavlja, da je prišlo v času njegove veljavnosti do številnih zlorab prava v kazenskih postopkih in tako dalje. Torej, ustavno sodišče se je opredelilo do prejšnjega režima in ugotovilo generalno, da je bivši jugoslovanski in v njegovem okviru slovenski ustavni in državno-institucionalni sistem v nasprotju z izročili evropske pravne civilizacije ni postavljal v ospredje človekovih pravic in ni izoblikoval pravnih omejitev državne oblasti in njenemu nasilju v odločbi številka 4/20. Enako v odločbi, ki je na panelu, v točki 35 ustavno sodišče je ugotovilo, kot lahko preberete, da vsi, ki so živeli v tedanji državi, so bili podrženi trajnemu in sistematičnemu nasilju, kršitvam človekovih pravic in temeljnih svoboščin in vse skozi prikrajšani za uživanje temeljnih človekovih pravic in svoboščin. Zlasti za svobodo izražanja, pravico do političnega združevanja in gospodarske pobude. Med najpomembnejše pravne akte, ki so neizbrisno vtisnili pečat nadaljnjemu zgodovinskemu razvoju na Slovenskem, pa po svoji stvarni uveljavitvi sodijo akti Vrhovnega plenuma OE oziroma Slovenskega narodno-osvobodilnega odbora iz dne 16. septembra 1941. Sporen je predvsem drugi člen tega sklepa Vrhovnega plenuma, ki razglaša, da SNOO za čas osvobodilnega boja edini predstavlja, zastopa, organizira in vodi slovenski narod na vse njegove ozemlje. Vsako organiziranje zunaj okvira OE definira kot škodljivo bojo za narodno svobodo. Torej, če povzamemo v zaključko, oziroma želel bi se še dodati, prav tako je sporno seveda, da je pravo nelegitimno. Moje trditev je, da je bilo revolucionarno pravo in obe nelegalno, ker je nelegalno samo po sebi in pa seveda nelegitimno, kar dokazuje tudi dejstvo, kot ugotavlja ustavno sodišče,
to je obstoj tajne zakonodaje. Socialistična federativna republika Jugoslavija je formalno poznala dve obliki tajne zakonodaje, pravi. Tajni uradni list SFRJ in posebne skrivne podzakonske predpise. Tajni uradni list, ki se je imenoval uradni list za upno glasilo, je začel izhajati v letu 1980. Se pravi, revolucionarno pravo v primeru revolucionarnega prava 1.B in v njegovih najpomembnejših izdanih pravnih predpisih je nelegitimno, ker ne zasleduje načelo pravičnosti in ni bilo v skladu s splošnimi takrat veljavnimi civilizacijskimi normami. Hvala, gospod Kolarič. Zdaj pa vabim k besedi dr. Tamaro Brisar Pečar. Njen prispevek je počasni proces, prvi komunistični politični proces na Slovenijo. Kočevski proces sem zbrala, zaradi tega, ker je prav sodstvo danes zelo pod udarom in se mi zdi, da je treba začeti prav s tem procesom. V tem, ko je v Kočevju potekal zbor poslancev slovenskega naroda, ta je bil od 1. do 3. oktobra leta 1943, so se končale predhodne preiskave za prvi komunistični politični proces, ki naj bi služil kot vzorec za podobne procese po vojni. Namen je bil jasen. Nova, tako imenovana ljudska oblast je skušala izključiti celotno politično intelektualno zakreno opozicijo. Da na kočevskem procesu ni šlo za subjektivno krivdo vsakega posameznika, je razvidno že izgovora tužilca, smo ga danes že srečali s Tanteta. Ko pogledamo vrsto obtožencev, je takrat rekel, nastane vprašanje, ali sedijo zares ti ljudje na zatožni klopi ali pa sedi nemara še kdo drugi. Odgovor je ta, na tej zatožni klopi sedi danes celotna slovenska reakcija. In slovenski poročevalec je potem napovedal še, da je to uvodni proces proti jugoslovanski reakciji in londonski begunski vladi, ki je tajno netila v Jugoslaviji državljansko vojno in ukazala pobijanje zavednih ljudi. Po pozivu protifašističnega zbora naj uničijo belo in plavo gardo, se je v istem sokolskem domu, kjer je potekal zbor in z istim izrekom na steni narod si bo pisal sodbo sam, 9. oktobra pričela obravnava proti 21. izbranim ujetnikom. Med obtoženci so bili tri oficirji jugoslovanske kraljeve vojske, trije duhovniki, potem uradniki, nameščenci, delavci, študenti. Razprava je potekala po noči zaradi nevarnosti nemških napadov. Končala se je 11. oktobra zjutraj ob 6. uri z 16 smrtnimi obsodbami in 4 obsodbami na prisilno delo. Obravnava proti enemu obtožencu, namreč Gabrielu Jasenovcu, je bila izločena iz tega procesa, tudi ta izločitev ni bila slučajna, bila je del procesnega scenarija. Jasenovec je bil namreč z vednostjo okrožne komisije VOS-a v Vrhniki, najprej poslan v vaško stražen, pozneje četnikom s drugimi besedami, bil je njihov, čeprav je poročilo VOS-a potem pisalo, da je prekinil stike in da je bil neiskren. Po vojni se je poudarjalo, da je bil kočevski proces izredno pomemben za razvoj kazenskega prava in pravosodja v nastajajoči novi državi, tako udeleženci na političnem in pravnem odru, kot tudi režimski zgodovinarji, so kasneje trdili, da je bil speljan po splošno veljavnih načelih procesnega prava. Bil bi naj prvi proces proti vojnim zločincem v Evropi. Po mnenju predsednika izrednega sodišča Antona Kržišnika je bil še večji politični in moralni pomen procesa. Ampak ko je ponavljal, kako je sredi revolucije po izdelanih podrobnih pravnih predpisih to vse potekalo, svojo lastno izjavo pa je sam izničil,
ko je napisal, da je bila pravna osnova procesa revolucionarno kazensko pravo, ki so ga ustvarile potrebe po zaščiti temeljnih narodnih dobrin in pridobitev narodno-osvobodilne borbe. Po govorjenju o pravnih normah in načelih je bila torej samo farsa. Proces je imel dvojni namen. Bil je neke vrste gledališka predstava za javnost, ki naj bi Slovencem in zunanjemu svetu pokazala, kako urejeno in pravično deluje tako imenovana ljudska oblast. Predvsem pa je bil njegov namen, da bi odvrnil pozornost od grozljivega dogajanja v ozadju. Za kulisami so po hitrem postopku umorili nekaj sto političnih nasprotnikov, v jedan dolo mozgo, v Badljah, v Grčarci, Mačko, še predtem pa so seveda na Turjaku in Grčaricah umorili celo ranjence. Že dejstvo, da niso postavili vseh ujetnikov pred sodišče, da so izbirali, kdo najbolj ustreza propagandnim načrtom odgovornih komunistov, jasno kaže, da ni šlo za dokazovanje kakršnekoli krivde. Obstajajo seznami, na katerih se pojavljajo imena, ki so potem črtana, najprej bilo recimo šest duhovnikov na teh seznamih, tudi Viktor Turk, župnik Begunja pri Cerknici, ki so ga potem v ozadju umorili. Na seji vrhovnega plenuma OF 21. septembra je Boris Kidrič poročal, da se nahaja v preiskovalnem zaporju okoli 1200 ujetih belo- in modrogardističnih izdajalcev, med njimi težki zločinci, lažji zločinci in tudi zavedanci. Predlagal je potem en procedere v šestih točkah, ki ga lahko potem bolj natančno preberete v prispevku. Naprimer za duhovnike, v duhovniki se obsodi na smrt krvoloke, ki so sami posredno ali neposredno morili, vse ostale je spustiti izjavo o delu, določi se jim lanfare in ostanejo tam seveda pod nadzorstvom. Tudi politične voditelje in organizatorje, ki jim govori so dokazano, se kaznuje smrtjo. Kar se tiče volilcev in pravogardističnih oficirjev, so določi smrtna kazen in tako naprej. Jugoslavija z okupacijo po mednarodnem pravu ni propadla. Po nauku o treh elementih, tako profesor Dieter Blumenwitz, država propade samo, če stalno izgubi enega od treh elementov državnosti in ni nobene možnosti, da jih ponovno pridobi, namreč prebivalstvo, ozemlje in državljansko oblast. Še naprej je torej veljalo jugoslovansko kazensko pravo. Tega komunisti niso upoštevali, temveč so ga poljubno zamenjali z nekim tako imenovanim revolucionarnim pravom. Jedro revolucionarnega razumevanja pravo je načelo, da se mora vse podrediti pridobitvam narodno-osvobodilne borbe. Pravniki, ki so zagovarjali tako imenovano revolucionarno pravo, se niso sklicevali na zakone. V razpravah, ki so in razlagah so svoje otrditve utemeljevali z neko ideološko obarvano moralo. Tako je naprimer Lojze Ude leta 1944 član komisije za ugotavljanje zločinov okupatorjev in njegovih pomagačev napisal: naša borba je pravična v moralnem pomenu besede, to da zadostuje. To je pravica življenja in pravica naprednih sil v svetu in slovenskem narodu. Ta pravica je prvitnejša in višja od pravice v smislu pozitivnega prava. To sta dva sveta. Svet legalnosti v smislu pozitivnega prava in naš svet. Temu seveda lahko pripodimo, to je popolnoma drug svet. Komunistični pravniki so poudarjali, da so bila v kočevskem procesu varovana vsa načela naprednega sodstva, to se pravi obtožbe svobode, svobodne obrambe javnosti, neposrednosti, iskanje materialne
resnice in tako dalje. To so samo parole. Resnično govorijo revolucionarni, revolucionarni niso upoštevali kazensko-procesualnih načel pravnih držav. Primerjava z Nürnberškim procesom naprimer kaže, da obtoženci še zdaleč niso imeli pravic in možnosti obrambe, kot so jih imeli zločinci na zatožni klopi v Nürnbergu. Tožilec Jernej Stante, nekdani odvetnik iz Celja, je obtožnico vložil šele 8. oktobra ob 20. uri. Prepozno, da bi se lahko pripravila pametna obramba. Iz dokumentov ni razvidno, ali so zagovorniki pred procesom sploh imeli priložnost za posvetovanje s svojimi mandanti, oziroma ali so to priložnost sploh iskali. Vsekakor pa to, da so zagovorniki bili obenem tudi preiskovalni sodniki oziroma zasliševalci zapornikov v Kočevju in Ribnici, da so vodili preiskavo v primerih, ki so bili tesno povezani z očitki tožbe v javnem procesu, se vam to zdi znano, diametralno nasprotuje vsem načelom pravne države. Upoštevane so bile tudi same priče, ki so nastopali proti obtožnicam in tako dalje. Poleg tega je dejstvo, da so na eni strani upozorili proces, na drugi pa skrivaj več sto ljudi po hitrem postopku obsodili, indikator za to, da je tukaj pravno nekaj hudo narobe. Zakaj niso vseh ujetnikov obravnavali enako? Argument, da je na eni strani šlo za lažje prestopke in kazni, ni predvičnil, ker so veliko število ujetnikov poslali v smrt. Eno glavnih načel pravosodja v demokratičnih državah je načelo enakega obravnavanja. To načelo je ljudska oblast grobo kršila. Ne bom zdaj naštevala, kdo je vse bil na tem sodišču, to lahko preberete. Vmesno pa je vprašanje, ali sodišče v Kočevju sploh bilo pristojno za kazenske procese, oziroma ali je imela ustrezna pooblastila. Do sporazuma med Titom in Šubaršičem junija 1944 in mednarodnega priznanja strani zaveznikov je vprašanje legitimnosti zelo preprosto jugoslovanska vlada, bila legitimna jugoslovanska vlada, ki je šla v emigracijo. Ostala je edina legitimna vlada, tudi v Čeh, v zaveznikov. V Sloveniji pomeni to, da so bili predvojne legitimne stranke in njihovi poslanci do naslednjih možnih demokratičnih volitev edini legitimni predstavniki. Predstavništvo naroda pa ne more temeljiti na kakšnih revolucionarnih aktih, saj revolucija ni pojav, ki sloni na zakonitosti. Prav nasprotno, revolucija je nasilna sprememba družbene in politične ureditve oziroma sistema. To se pravi, da revolucionarni organ, torej tako imenovali slovenski narodno-svobodilni odbor, ki je nastal 16. septembra 1941, kot smo že slišali, ni imel pravice prevzeti celotno in izključno oblast na Slovenskem oziroma sprejeti zaščitne odloke, po katerih je bil vsak, ki je deloval zunaj osvobodilne fronte oziroma partizanov, račun, če tudi je deloval proti okupatorju izdajalec. S drugimi besedami, po mednarodnem pravu to sodišče ni bil legitimni organ. Hvala lepa. Za ta izjemno zanimiv prispevek. Zdaj pa kar vabim besedi dr. Matej Čor Hladnik, ki nam bo predstavila sodne procese proti kmetom. Hvala lepa. Torej, o značilnostih sodstva smo kar nekaj slišali. Jaz bom danes predstavila temeljne značilnosti sodnih procesov proti kmetom v prvem obdobju, takoj po koncu druge svetovne vojne, ko se je država znašla v zelo težkem gospodarskem položaju. Oblast je takrat razvoj kmetijstva in položaj kmetov urejala in usmerjala s številnimi administrativnimi ukrepi. Med prvimi, ki so neposredno prizadeli kmečko prebivalstvo, so bili obvezna oddaja
viška pridelkov oziroma njihov odkup, ki je bila takrat seveda vezana predvsem na zahtevo po zagotovitvi osnovnih prehrambenih artiklov. Zakonske predpise o obvezni oddaji in odkupu je sprejemala država, prvi so bili sprejeti že leta 1945. V njih je natančno določila odkupne in prodajne cene, krajevni ljudski odbor pa so kmetom natančno določili, koliko kmetijskih pridelkov, živine, mesa in drugih artiklov morajo oddati državi. Cene kmetijskih pridelkov so bile v primerjavi s cenami industrijskih izdelkov nizke in kmetje so morali za industrijske izdelke plačati precej več, kot so dobili z obveznimi oddajami pridelkov. Obvezni odkupi in oddaje so po vojni predstavljali izjemno velik ekonomski pritisk na kmete in so bili za njih veliko breme, saj so morali kmetje dati državi določeno količino pridelkov in proizvodov, po drugi strani pa so morali pravzaprav istočasno poskrbeti za lastno preživetje. Med ukrepi na področju kmetijstva, ki so po koncu vojne vplivali na položaj kmetov, so bili še sistem racionirane in kasneje garantirane preskrbe, agrarna reforma leta 1945, proces socialistične preobrazbe vasi in kolektivizacije kmetijstva, ki se je začel po sporu z informbirojem, na izvajanje kmetijske politike pa je vplival tudi prvi petletni plan med letoma 1947 in 1951. Ukrepi oblasti na področju kmetijstva so seveda sprožili val nezadovoljstva med kmeti, saj oblast niti pri določanju teh ukrepov, niti pri njihovem izvajanju ni upoštevala dejanskih razmer na terenu in zato so se kmetje tem ukrepom seveda upirali. Na ta upor je oblast odgovorila z novimi represivnimi ukrepi, tudi s sodnimi procesi proti upornim kmetom. Ti sodni procesi so bili posledica politike oblasti do kmetov, na njihovo izvedbo so pač vplivali različni ukrepi oblasti na področju kmetijstva kot tak, kot tudi različna navodila oziroma partijskega in političnega vodstva za izvajanje teh ukrepov. Kljub temu, da se ta navodila ne nanašajo direktno na izvedbo sodnih procesov, pa jih lahko označimo kot temeljne smernice, kako naj sodišča izvajajo kaznovalno politiko. Sodni procesi proti kmetom so se začeli jeseni 1945, torej takrat, ko so začela delovati redna civilna sodišča in so vrh dosegli med letoma 1949 in 1951 s tako imenovanimi Mikulaškimi procesi. Na teh procesih so sodišča sodila kmetom na podlagi zakona o zatiranju nedovoljene trgovine oziroma nedovoljene špekulacije in gospodarske sabotaže, ki ga je sprejelo predsedstvo AUNO še pred koncem vojne, aprila 1945. Zakon je bil delno dopolnjen in spremenjen julija 1946 in se je nato uveljavil kot zakon o zatiranju nedovoljene trgovine, nedovoljene špekulacije in gospodarske sabotaže. Kot je povedal že moj predhodnik, je o tem zakonu odločalo tudi Ustavno sodišče Republike Slovenije in med drugim povedalo, da zakon ni vseboval temeljnih kazenskopravnih načel demokratičnih držav, saj kazniva dejanja v tem zakonu niso bila določena natančno. To pa je seveda omogočalo sojenje po načelu analogije in pa seveda tudi takšno kaznovalno politiko, kot je oblasti ustrezala v določenem trenutku. S tem pa se je seveda spektr kaznivih dejanj, ki jih je bilo mogoče soditi, potem se ta zakon zelo povečal oziroma razširil. Splošna politična direktiva po koncu vojne glede kaznivih dejanj nedovoljene trgovine, špekulacije in sabotaže je bila, da jih je treba zaradi aktualnosti obravnavati prednostno. Z njimi, torej s temi sodnimi procesi, naj bi odpravili številne gospodarske težave po koncu vojne, pomankanje blaga in dosegli njegovo ustreznejšo razdelitev. Predvsem pa je obveljala ocena, da bodo na ta način prisilili kmete, trgovce in druge k bolj vestnemu prijavljanju pridelkov, preprečili črnoklanje živine oziroma nezakonit promet z izdelki široko potrošnje. Ta kampanja proti špekulantom in saboterjem je bila izjemno neizprosna tudi v časnikih, ki so storilce tovrstnih kaznivih dejanj označevali kot špekulantsko nastrojene kmete, kot ljudske izkoriščevalce, kot nepoboljšljive sovražnike ljudstva, kot družbene nevarne špekulantske elemente in podobno.
Že konec leta 1945 je partija sama ugotavljala, da so sodišča za kazniva dejanja, nedovoljene trgovine in špekulacije izrekala preniske kazni. Takšna praksa je bila po njeni oceni posledica nepravilnega razumevanja boja proti špekulantom in saboterjem. Delo sodišče na začetku decembra leta 1945 kritiziral tudi Edvard Kardelj, ko je dejal, da morajo sodišča na vajah soditi, kakor hoče partija. No, posledica tega dogajanja je bila, je bilo več. Prva je bila čistka v sodniških vrstah, torej ko so zamenjali ogromno sodnikov konec leta 1945. Druga je bila, da je javno tožilstvo Ljudske republike Slovenije in takratno ministrstvo za pravosodje sta dala navodila tožilstvom in sodiščem, da zaostrijo kaznovalno politiko v zvezi s temi kaznivimi dejanji. In tretja, centralni komite Jugoslovanske partije je takrat sprejel posebno uredbo o ustanovitvi posebnih svetov pri vrhovnih sodiščih republik, ki so sodila kazniva dejanja špekulacije, sabotaže in tudi nekatera druga. S temi ukrepi se je ta kampanja proti domnevnim in resničnim saboterjem in špekulantom močno zaostrila. V prvih povojnih letih so sodišča zaradi špekulacije in sabotaže obsodila največ kmetov, oziroma najpogostejša kazniva dejanja so bila neizvajanje obveznih prodaje črni za polje živine, prekupčevanje s predmeti, množične potrošnje zaradi špekulativnega nakupa in preprodaja oziroma prodaja na dan množične potrošnje. Odpor kmetov se je kazal tudi kot zanemarjanje obdelovanja zemlje, obnavljanje inventarja in vzreje živine v utaji obdelanih površin in pridelanih pridelkov. Sodišča pa so kmetom sodila tudi zaradi neplačevanja davkov. Komunistična oblast je močno zaostrila kaznovalno politiko proti kmetom leta 1948 po sporu z Informbirojem in v naslednjih 2-3 letih je število sodnih procesov proti kmetom močno naraslo. Dogajali so se namreč tako imenovani kolaški procesi. Po sporu z Informbirojem se je začel proces tako imenovane socialistične preobrazbe kmetijstva oziroma obdobje kolektivizacije kmetijstva z ustanavljanjem kmetijskih obdelovalnih zadrug. V tem obdobju so v bistvu najhujši pritisk, ekonomski in politični, občutili veliki kmetje ali tako imenovani kulaki. Izvajanje tega procesa je v praksi določil Centralni komitej Jugoslovanske partije s posebno resolucijo januarja 1949, ko naj bi kolektivizacija kmetijstva, to je pomenilo skratko ustanavljanje kmetijskih obdelovalnih zadrug, potekalo je po vzoru sovjetskih kolhozov in naj bi potekalo prostovoljno. Kmetje se naj bi torej vključili v te zadruge sami, brez pritiska, vendar je bila praksa popolnoma drugačna. Takšna partijska politika pravzaprav ni bi bila uspešna in zato je partija seveda zaostrila stališče in sicer, da je treba kmete postaviti pred izbiro ali bodo se bodo vključili v zadrugo ali pa bodo deležni strogih ekonomskih in političnih ukrepov. Ustanavljanje zadrug je tako malo preraslo v kampanjo, v kateri niso upoštevali načela prostovoljnosti vstopa in tako se je velik del kmetov zadruga vključil predvsem zaradi političnega in ekonomskega pritiska. Oblast je želela s predpisovanjem nesorazmerno visokih obveznosti glede odkupa in oddaje kmeta postaviti pred dilemo, ali vstopiti v zadrugo ali pa jih bodo zlomili z obveznim odkupom in visokimi davki. Pri tem je prihajalo do številnih nasilnih dejanj aktivistov in drugih pripadnikov oblasti, pripadnikov Narodne milice, ljudskih odborov, pa tudi UDBE. Po drugi strani seveda pa so tudi posamezni kmetje napadali člane odkupnih komisij, ki so nasilno postopali proti kmetom. Takšni izpadi so se dogajali, oziroma največ takšnih izpadov je bilo ravno v letu 1949-1950, skratka, ko je bil ta proces kolektivizacije kmetijstva na višku. V tem obdobju je nova kategorija kaznivih dejanj postala v bistvu kazniva dejanja proti kmetijskim obdelovalnim zadrugam in proti zadružnemu premoženju, ki so jih sodišča večinoma obravnavala na podlagi temeljnega zakona o kmetijskih zadrugah iz leta
1949. Sodni procesi proti kmetom, ki so nasprotovali ustanavljanju kmetijskih obdelovalnih zadrug, so potekali vzporedno s tem procesom kolektivizacije kmetijstva in vzporedno s kampanjo partijskih organizacij za njihovo ustanavljanje. Kazniva dejanja so se kazala v širjenju propagande proti vstopu v zadruge in v izjavah posameznikov, da izstopajo iz zadrug. Med pogostimi kaznivimi dejanji proti zadrugam je bila tudi kršitev delovne discipline in prisvajanje zadružnega premoženja. Sodišča so na teh procesih izrekala ostrejše kazni kot v prejšnjih letih in za razliko od procesov v prejšnjih letih so izrekla izjemno veliko kazni zaplembe premoženja. Za zaplembo premoženja je pravzaprav oblast prišla do gospodarskih postopkov živine, kar je nato podelila kmetijskom obdelovalnim zadrugam. Skratka, zaplemba premoženja je v tem primeru postala sredstvo za ustanavljanje teh kmetijskih obdelovalnih zadrug. V začetku 50-ih let je nato začelo število sodnih procesov proti kmetom nekoliko upadati. Namreč posledica različnih pritiskov in ukrepov oblasti je bilo tudi to, da so začeli kmetje jeseni 1951 množično izstopati iz teh kmetijskih zadrug, novih niso več ustanavljali. V začetku 50-ih let je začela oblast odpravljati tudi nekatere administrativne ukrepe, kot naprimer obvezni odkup mesa, mleka, krompirja, fižola, pa tudi obvezni odkup žit julija 1952. In s tem, ko je v bistvu odpravila te ukrepe, s tem, ko se je zmanjšal pritisk glede ustanavljanja kmetijskih obdelovalnih zadrug, se je zmanjšalo tudi število sodnih procesov proti kmetom. Namreč v teh prvih povojnih letih je bilo največ kmetov obsojenih v zvezi z obveznimi oddajami, ker niso izpolnjevali teh obveznih oddaj ali ker so nasprotovali ustanavljanju kmetijskih obdelovalnih zadrug. Ti procesi so bili pravzaprav po vojni najštevilčnejši. Veliko kmetov je bilo po vojni obsojenih tudi na podlagi zakona o kaznivih dejanjih zoper ljudstvo in državo. To so pa predvsem tisti sodni procesi proti članom oziroma podpornikom tako imenovanih band oziroma imenovanih skupin, ki so delovali v vojni v Sloveniji. Sodni procesi proti kmetom so seveda samo en del represije, ki jo je povojna komunistična oblast izvajala nad kmeti. Pravzaprav je nad kmeti s tistimi, ki so pravzaprav, ali ne smemo pozabiti, v času druge svetovne vojne okupirali partizansko odporniško ligo. Hvala lepa. Hvala, dr. Kovarnikov, izvedoče Kozarno vabim Nežo Strajnar, ki nam bo predstavila politične procese proti pripadnikom najboljših vseh skupnosti. Lep pozdrav vsem. Kot je inženirka povedala, bom predstavila politične procese proti pripadnikom nekatoliških verskih skupnosti v obdobju komunizma v Sloveniji. Komunistični režim, ki je bil po koncu druge svetovne vojne vzpostavljen v Sloveniji, je že od samega začetka zavzel negativen odnos do vere in verske skupnosti. Ta odnos je izviral tako iz marksistično-ateistične ideologije, kjer religija nima mesta v družbenem življenju, kot tudi zaradi želje komunistične partije po nadzoru ljudi in družbenih organizacij. Pri dosedanju zgodovinske obravnave odnosa po vojne oblasti do verskih skupnosti je bil odnos do katoliške cerkve na prvem mestu in sicer zaradi velikosti in zgodovinske vpetosti katoliške cerkve v slovenski prostor, ter seveda zato, ker je bila, kot ugotavlja dr. Tamara Griser Pečar, za novo oblast cerkov notranjih sovražnih številka ena. Dr. Griser Pečarjeva je te problematike posvetila številna znanstvena dela. Naj omeni samo cerkev na zatožni klopi, kjer ta odnos oblasti do cerkve tudi zelo podrobno opiše. V tem prispevku pa se bomo osredotočila na odnos do drugih manjših verskih skupnosti, ki so bile prav tako izpostavljene velikemu pritisku. Oblast je posegla v delovanje vseh tistih verskih skupnosti, ki se niso v veliki meri konformistično podredile. Na vodilna mesta nekatoliških verskih skupnosti je oblast poskušala postaviti svoje ljudi, oziroma njihove voditelje pripraviti do tega, da bi z oblastjo najtesneje sodelovali. Nadzorovala je aktivnosti teh skupnosti in njihovih vernikov. Oblast je od nekatoliških verskih skupnosti najbolj posebej v delovanje Jehovovih prič in baptistov. Relativna majhnost teh skupnosti, majhno število
verskih voditeljev je olajšala nadzor oblasti nad njimi. Naj navedem samo podatek, da v dokumentih uprave državne varnosti za samoupravi hrani arhiv Republike Slovenije obstajajo poimenski seznami pripadnikov teh skupnosti. Naprimer seznami Jehovovih prič, baptistov, protestantov, starokatolikov in pri katerih je navedeno celo to, kako goreč naj bi bil vernik, seveda po mnenju sodelavcev budbe. Največji pritisk nanje se je izvajal v obdobju od leta 1948 do 1953, pri tem pa je odigrala osrednjo vlogo uprave državne varnosti. V prizadevanja oblasti, da bi zmanjšali moč verskih skupnosti, pa se je vključilo tudi kazensko sodstvo. Po pregledu kar velikega števila sodnih spisov okrožnih sodišč sem bila zelo presenečena nad odkritjem, da je povojna oblast izvedla več zdražiranih sodnih procesov proti pripadnikom teh nekatoliških verskih skupnosti. Žrtve teh procesov so bili tako voditelji kot člani. V večini primerov so jim očitali protidržavno politično delovanje z namenom, da bi z nasiljem zrušili obstoječo družbeno ureditev. Nekateri procesi so se končali že v preiskovalnem postopku s premestitvami ali odstavitvami z verskih funkcij. Leta 1948 sta bila aretirana Adam Lutar, voditelj prekomurskega evangeličanskega seminarata in pravoslavni parok Bogdan Matković. V preiskovalnem postopku je Lutar pristal na to, da se odrešče v svoji funkciji kot senior. V dokumentih Udbe najdemo zapis, ki ga bom kar citirala, bi pa vas nekaj pozorila na izraz vrbovati, ki se v gradiku Udbe veliko krat pojavlja, pomeni pa postopek, s katerim je Udba pridobivala nove sodelavce. Koncem leta 1948 smo Lutarja aretirali. Še predtem je bil vrbovan Harry Leopold, ki je po njegovi aretaciji takoj prevzel vodstvo v svoje roke. Lutar pa je v preiskovalnem postopku pristal na izjavo, da se odreče svoji funkciji kot senior. V tem času sta bila vrbovana še dva protestantska duhovnika. In tako je bil pripravljen celoten teren, da vodstvo cerkve prevzame naša agentura. In res, po zamenjavi seniorja Adama Lutra leta 1948 se je odnos med evangeličansko cerkvijo in državno oblastjo Ljudska republika Slovenije izboljšal. Se je bil Harry Leopold prisiljen z njimi sodelovati. Prav izjava, ki jo je podpisal Harry Leopold 15. junija 1948 v Murski Soboti o sodelovanju z organi Udbe, je nadzoran prikaz, kako je Udba postopala z duhovniki in kakšen pritisk je na njih izvajala. Tukaj moram dodati, da je do sodnih obravnav in pritiskov na duhovnike evangeličanske cerkve prihajalo tudi v naslednjih letih. Naprimer, leta 1960 je bil na Vrhovnem sodišču v Ljubljani na 3 leta in 6 mesecev obsojen Jošar Ludvik in sicer kar naj bi. Od decembra 1958 do novembra 1959 kot pridigar evangeličanske cerkve med pridigami v Ljubljani, Mariboru in Lendavi delal propagando proti državi in družbeni ureditvi v FLR-ju. Istega leta, ko je prišlo do zamenjave vodstva prekmurskega evangeličanskega seminarata, to se pravi leta 1948, je prišlo tudi do zamenjave vodstva pravoslavne cerkve v Ljubljani. V strani Udbe je bil zaslišan pravoslavni parok Bogdan Matković. V predlogu Udbe za aretacijo Bogdana Matkovića med drugim piše: pri zaslišanju se je dobilo vtis, da je zagrenjen sovražnik ljudske oblasti, ki bo kot tak sovražnik vodil še nadalje tudi v cerkvenem pogledu odklonilno politiko do ljudske oblasti. Zaradi tega se predlaga aretacija proti Matkoviću in stavitev pred sodišče za sodelovanje pri prehodih čez mejo. Na ta način bi se ustvaril pogoj, da se tudi v Ljubljani izvede čistko pravoslavne cerkve, kakor je bilo to izvedeno v Mariboru. Parok sicer potem ni bil obsojen, je bil pa januarja 1949 premeščen iz Ljubljane v Srbijo. Kot sem že na začetku omenila, je Udba izmed nekatoliških verskih skupnosti najbolj posegla v delovanje Jehovovih prič in baptistov. Najbolj odmeven sodni proces proti pripadnikom baptistične verske skupnosti v Sloveniji je bil pred okrožnim sodiščem v Celju septembra 1948. V tem procesu je bil obsojen tudi Vekoslav Korošec, predsednik baptistične verske skupnosti za Slovenijo.
Sodišče ga je obsodilo na odvzem prostosti s prisilnim delom za dobo 11 let in izgubo državljanskih pravic za dobo 5 let. Poleg njega je bilo na tem procesu obsojenih še 6 pripadnikov baptistov in sicer na različne kazni od 1 leta in pol do 6 let odvzema prostosti s prisilnim delom. V obrazložitvi sodbe je bilo poudarjeno, da je delovanje prva obtoženca, to se pravi Vjekoslava Korošca, in z njim tudi večina pripadnikov verske sekte baptistov v cerkveni občini Celje imela za cilj zrušiti ali spraviti v nevarnost obstoječo državno ureditev FDR-ja. V svojem življenjepisu je Vjekoslav Korošec leta 1973 takole zapisal. Leta 1948 me je doletela čast biti zaradi evangelija obsojena 11 let prisilnega dela. Od tega sem sedel 5 let in 3 mesece. To je bila zame posebna univerza. Od leta 1953 dalje pa se je zopet začelo delo za Gospoda. Značilnosti baptistov so okrščevanje odraslih s potapljanjem, nimajo obvezne veroizpovedi, držijo se svetega pisma in poudarjajo pomen verskega izkustva. Kar nekaj odmevnejših sodnih procesov je bilo tudi proti pripadnikom Jehovovih prič. To je bolj strogo organizirana in trdno vodena verska skupnost, naslanjajo se na svetopismo kot edino avtoriteto in pričakujejo bližnji prihod Kristusovega tisočletnega kraljestva. Zelo znani so tudi po svoji neutralnosti do politike in vojen, zaradi ugovora vesti oziroma zaradi odklanjanja vojaške službe so prišli veliko krat v spor z državnimi oblastmi. Tako so bile na primer Jehovove priče že leta 1933 v Nemčiji zakonom prepovedane. In sicer, kar ne bi se upirali vojaški službi in kar ne bi sovražno delovali proti Nemčiji. V času druge svetovne vojne je nemški okupator začel preganjati tudi Jehovove priče na slovensko. Marsikateri je bil pregnan ali odpeljan v taborišča. Najpogostejši vzroki takratnega preganjanja so bili ugovor vesti vojaški službi, odklanjanje nemškega pozdrava Heil Hitler in nasprotovanje politični izkaznici. Jehovovim pričam je včlenitev politično stranko ali domoljubno društvo pomenilo vtikanje zadeve sveta, v katerega del ni bil in zato tudi ni bilo dovoljeno. Vendar je tudi konec druge svetovne vojne na Slovenskem ni prinesel miru. Že samo iz zapisnikov okrajnih komitejev komunistične partije Slovenije se vidi, kakšen odnos so imele pobojne oblasti do njih. Ker jehovstvo ne priznava nikakve oblasti, kakor tudi ne opravljanja državljanskih dolžnosti, ter so pristaši vsekakor proti državni elementi, se mora iste zasledovati ter o vsakom pojavu javiti javnemu tožilstvu. Vse organizatorje jehovske vere se mora po izsleditvi takoj zapreti ter njihove naslove javiti tožilcu. Tako je bilo med leti 1948 in 1953 več montiranih procesov, v katerih je bilo obsojenih več kot 40 pripadnikov Jehovih prič. Julija 1948 je bil pred okrožnim sodiščem v Ljubljani proces proti 12 pripadnikom Jehovih prič. Janez Robas, Jože Marat in Frančiško Vergec so bili obsojeni, da so v točneje neugotovljenem času po osvoboditvi organizirali združbo s fašističnimi cilji, napirjeno proti ustavni ureditvi FDR-ja in sicer tako, da so kot jehovska sekta za združitev pridobivali nove člane, katere so ščuvali proti obstoječi društveni ureditvi v naši državi. Ostali obtoženci so bili obsojeni, da so postali člani te skupine, da so pristali na njen protidržavni program in da so se udeleževali njihovih sestankov. Obsojeni so bili na različne kazni. Od 1 do 6 let odvzema prostosti s prisilnim delom in na izgubo državljanskih pravic za določen čas. Julija 1949 je pred okrožnim sodiščem v Ljubljani na javni obravnavi na Jesenicah potekal proces proti skupini tudi 12 Jehovih prič iz jeseniškega okraja. Franc Kavčič je bil obsojen celo na smrtno kazen z ustrelitvijo. Po pritožbi mu je bila kazen spremenjena na 20 let odvzema prostosti s prisilnim delom.
ostali pa na odvzem prostosti s prisilnim delom za dobo od 3 do 17 let ter na izgubo državljanskih pravic za določen čas. Obsojeni so bili zaradi ogrožene obstoječe državne ureditve. Iz dokumentov UDBE izvemo, da je skupnost Jehovovih prič na Jesenica po tem procesu postala pasivna. Istega leta so bili obsojeni pred okrožnim sodiščem v Ljubljani zaradi podobnih kaznivih dejanj tudi Cecilija Koradel, Neža Gluk, Matilda Plenšec, Rozalija Balme in Jože Kranjc. Tudi leta 1952, po sprejetju kazenskega zakonika FDRL, je bilo pred okrožnim sodiščem v Ljubljani obsojenih 5 pripadnikov Jehovovih prič. In sicer za podobna zgoraj opisana kazniva dejanja, da so na področju glavnega mesta Ljubljane v prvi polovici leta 1952 ustanavljali družbo, ki meri na to, da bi se na protiustaven način zrušila oblast delovnega ljudstva, ter da bi se izkopavala vojaška in obrambna moč države in sicer tako, da so kot pripadniki jehovske verske sekte za to družbo pridobivali nove člane. Istega leta so bili potem obsojeni tudi močni Bolfek, Majcen Jože, Jelenko Marijeta in Kupovec Marija v Mariboru. Vsem tem so odbrali skupno, da so bili obtožnicam očitena podobna dejanja, da so sodni procesi potekali na podoben način. V obrazložitvah so sodišča poudarjala, da so obtoženci imeli ali kot vodje ali kot člani teh verskih skupnosti za cilj zrušiti ali spraviti v nevarnost obstoječo državno ureditev FDRL. V sodbah ne najdemo dokaza o tem, da, kje in kako je bila skupina organizirana, kakšen je bil njen program in kako naj bi dosegli to zrušitev obstoječe državne ureditve. Po letu 1991 je bila večina izmed teh obsojencov strani Vrhovnega sodišča Republike Slovenije oproščenih sod. Pritisk strani državne oblasti na pripadnike verske skupnosti Jehovovih prič v 60-ih, 70-ih ni popustil. Veliko njihovih članov se je znašlo pred sodišči in pred sodniki za prekrške. Najpogostejši razlogi za sodno obravnavanje Jehovovih prič po letu 1952 so bili naslednji. Ugovor vesti vojaški službi oziroma odklonitev sprejema in uporabe orožja, zlorabe vere v politične namene, neupravičeno povzročanje zaskrbljenosti ljudi, odklanjanje in nasprotovanje političnemu delovanju, povezano z zahodnimi državami, razlaganje nauka Jehovovih prič izven za to določenih prostorov in razdajanje glasila stražni stol. Za pripadnike Jehovovih prič je bilo značilno, da tudi pri sodnih obravnavah niso zanikali svoje verske pripadnosti in se zagovarjali svoj pogled na svet in versko prepričanje. Pripadniki Jehovovih prič, večinoma moški, mlajši od 30 let, so bili celo do leta 1989 v postopkih pred sodišči zaradi odklanjanja orožja in uniforme. Marsikateri izmed njih je bil po prestani kazni znova vpoklican v vojsko ter ponovno kaznovan za isto kaznivo dejanje. Teh pričevanj je zelo veliko. Naj za zaključek preberam samo eno, ki ga je zapisala Maja Varga. Sem Bojan Miklič, rojen leta 1961 v Mariboru. Leta 1975 sem postal Jehovova priča. S preganjanjem sem se srečal leta 1980. Prvič sem dobil poziv 12.7.1980 za služenje vojaškega roka v Puli. Takrat sem vojni odsek mestne občine Maribor obvestil, da se ne nameravam odzvati v bilu zaradi verskega prepričanja. Potem je Miklič dobil še en poziv in bil odpeljan v vojaški pripor v Ljubljano. Na glavnem sojenju so mu določili 3 leta zapora. Ko je bila sodba pravnomočna, so ga premestili v zaprti oddelek KPD Nedobu, kjer je ostal vse do marca 1983. Ko je prišel iz zapora, je ponovno dobil poziv. Ponovno jim je povedal svoje stališče, da zaradi verskega prepričanja oziroma vesti odklanja služenje vojaškega roka. Na vojaškem sodišču v Ljubljani je bil obsojen na 1 leto zaporne kazni, ki jo je odslužil v KPD Celje. Februarja 1985 je bil izpuščen. Leta 1987 je dobil poziv za Skopje. Na vojaškem sodišču v Skopju je bil obsojen na 1 leto in 8 mesecev.
Najprej je bil priprt v Skopju, nato pa je bil premeščen v KPD Idrizovo v Makedoniji, nato pa v Rogozo v Sloveniji. 1. aprila 1988 je bil pogojno izpuščen. Vsega skupaj je bil zaprt 4 leta in pol. Naj za zaključek navedem samo še to, da podatki o pritiskih tudi na druge verske skupnosti, ne samo na katoliško cerkev, potrjujejo doslednost partije pri uveljavljanju marksistično-ateistične ideologije, zatiranju vseh vrst verskega življenja in želja partije po popolnem nadzoru nad ljudmi. Predstavljeni primeri so povezani s hudimi kršitvami človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Kljub temu, da so bile po letu 1991 razkrite in popravljene že mnoge krivice povojnega obdobja, pa nekateri primeri še ostajajo neodkriti ali prikriti.